Beletrina v živo. Lepo pozdravljeni. Sergej Lebedjev, Dežela pozabe, preplet družinske sage, potopisa in kronike z elementi trilerja. Pogovarjali se bomo s prevajalko, z Saro Špelec, ki je tudi pesnica, rusistka in primerjalna slovanska jezikoslovka. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, prvi prevod tega tudi v svetu zelo uveljavljenega ruskega pisatelja. Zanimivo, da smo ga pri nas pravzaprav relativno slabo poznali, ne? Predno smo ga spoznali zdaj z vašim prevodom pravzaprav. Morda za začetek, kako bi ga zdaj umestili med druge pisatelje, te sodobne ruske proze, recimo med te, ki jih v Sloveniji tudi zelo dobro poznamo, kot so, ne vem, Marina Stepnova, Zahar Prilepin, Sorokin, Nakunin in tako dalje. Ja, jaz mislim, da je Sergej Lebedjev en tak marsovček na tem, da rečem, literarnem polju. Namreč on gre res v globino in to na tak način, da poskuša obračunavati s preteklostjo, ne da bi na kakršenkoli način se spogledoval z bralcem, ne želi biti všečen, nasprotno, vztraja pri tem svojem poetičnem jeziku, katerega moraš globoko prodret, ni za površnega bralca, ni za površnega prevajalca. Prevajalec, ki prevaja Lebedjeva, ve, da mora dati vse od sebe in jaz sem pri njem prvič, pa naj se sliši to še tako patetično, dojela, kaj pomeni skoraj umreti od lepote. Ker to je bilo zame eno najbolj napornih prevodov do zdaj, pa sem prevajala že stiliste, kakršni so Isak Babjelj, zgodbe iz Odese, ampak vendarle to je bilo nekaj povsem posebnega, novega. Dalo bi se ga sicer primerjati po postopkovnem načinu, po poetiki, mogoče s kom, po načinu, kako se loteva tematike, soočanja s preteklostjo. Ampak on je izumil, tudi sam pravi, za to knjigo nek čisto poseben jezik, ki je nekje med tukaj in onkraj. Zato, ker prvič spregovori v jeziku ljudi, ki so pozabljeni, katerih usoda je pometena pod preprogo. In še ena zanimivost, jaz, ko sem razmišljala, kako bi ga stilistično opisala, če imamo na eni strani magični realizem, bi jaz rekla, da je to neki magični reizem. On namreč predmetom da čisto posebno vlogo, jih počloveči in če ljudje, šepetavci, toliko let niso mogli govoriti o svoji usodi, niso smeli, pri njem spregovorijo predmeti, ki so tudi pričevalci teh grozljive usode. Dobro. Pojdiva torej po vrsti, pa mogoče začniva z jezikom, to je med zadnjimi temi bistvenimi poantami, ki ste jih omenili. Knjiga se začne s citatom Josifa Brodskega, ne? Namreč, moral sem iti čez, ne mrtev, ne živ, nekaj vmes. To je citat je sicer znane pesmi, ne? Od roba proti središču. Kje je ta most med tem citatom in med samim romanom? Most. Mislila sem, da boste navezali prav na to, ko ste dejali, ne? Ta jezik. Ja, seveda. Verjetno je to to. On ves čas naslanja se zelo močno na besedo, kar je zelo prisotno tudi v ruski literaturi. Večkrat so tudi kakšni citati iz Janezovega evangelija, ki je spet zelo močno povezan z rusko literarno tradicijo. Potem, nekaj sem še želela, pa sem zdaj pozabila. Ta most, če se tukaj Brodski. Samo ena stvar, da mi potem iz glave ne pade. Most med njim kot geologom in pisateljem je bil ravno v spoznanju, da je njegov dolg besedi in sicer besedi tistih, ki so bili slišani, niso bili slišani in so bili pozabljeni. In to je po mojem ta most, ki je njega sploh pripeljal na literarno polje kot poriv pomemben, zakaj je sploh postal pisatelj. In pa seveda Brodski, ki je... Mora se miti čez. Mora se miti čez, ja.
Pri Brodskem to seveda zveni nekoliko drugače. Ja, nije željec tih mest, nije mrtvec, a kakojte pa srednik. Nekoliko drugače. Ampak jaz sem si tukaj dovolila vzeti mogoče pikico iz konteksta te njegove čudovite poeme od Brodskega, da je nekako ustrezalo vzdušju tudi te knjige. Kajti on je posrednik med besedo tistih, ki jih več ni, in med tistim, ki jim na nek način ne preroško, ne na noben moralističen način, ampak jim želi predati to usodo, da bodo znali z njo rokovati, da bodo razumeli, če, kar se nikoli ne sme več ponoviti. In pozabiti, ne? In pozabiti. Morda še za sekundo pri Brodskemu. Namreč, zakaj je zanimivo, ne? Lebedjev ni nikoli skrival, da je Brodski njegov veliki vzornik, torej ta veliki pesnik. V nekem intervjuju je zelo zanimivo dejal, da je, takole rekel, sovjetska ruščina je bila polna pokvečenih besed, sprevrženih besed, korumpiranih besed, besed s pozabljenim pomenom, uničenih besed, propadlih besed. Ljudje so govorili ta jezik. Brodski pa ne. Brodski ga opiše v bistvu kot nekakšnega, torej Lebedjev opiše Brodskega kot nekakšnega lingvističnega lutra, ki in, ponovno reformira ruski jezik. In je res, njegov jezik je čist, sodoben, hkrati pa univerzalen, večen, lahko celo puškinski, saj tudi Puškin je bil velikan in za vse velikane značilno, da iznajdejo neko govorico, ki je večna, hkrati pa sodobna. In mislim, da je Dmitri Bujkov tudi en znamenit ruski literat, ki pa še ni pri nas bil kaj prevajan. Zanimivo, ne? Zanimivo. In publicist in zanimivo moderator. In on je res vse znalec, no. On res vse ve o literaturi. Je tudi, želela sem povedati, kaj je nekaj v zvezi z Brodskim, rekel pa mi je zdaj ušlo iz glave. To je postprevajalska kriza. Preveč misli roji po glavi, ne? Ja, preveč misli roji. No, pa gledajte na vse to, ne, ker je res tako zelo večplasten roman, kot ste sami rekli, tako strahoten izziv pravzaprav za prevajalca. Zdaj, glede na to, da je Lebedjev tudi geolog, oziroma njegova osnovna profesija je torej geološka, ne? A vidite vi kake paralele pri tem? Ne? Jaz recimo sem jih videla nešteto, ne? Ko bereš roman in potem vidiš, da on to svojo osnovno geološko materijo, ki je polno romanov, in potem to odkopavanje, ne, te geologije, teh plasti, ne vem, zgodovine, meni se je zdelo ves čas, da ravno tako gre potem v globino te sovjetske pravzaprav preteklosti in razkrivanja vseh teh pravzaprav pozabljenih in potlačenih geoloških plasti. Ne? Ja, res je. In ravno zaradi tega je tudi njegova govorica tako zelo univerzalna. To so metafore, ki jih najbrž ne bomo srečali pri nobenem drugem pisatelju. In zaradi tega ima prevajalec veliko neprespanih noči. Recimo, če samo en banalen primer. Saj vemo, kako zgledajo rudniki, vemo, kako gledajo kopje, ampak nimamo jih pa ves čas pred seboj. In jaz sem boščala en cel dan fotografijo enega dnevnega kopa, da sem si predstavljala približno, o čem on govori, s kako metaforiko opisuje, tam govori celo o Danteju in krogih pekla in tako naprej. In če ti si tega ne zmoreš vizualno predstavljati, potem nimaš pravice tega niti prevajati, ker ne veš, o čem govori. Mora biti vsaj malo oprijemljivo. Hkrati pa on je za mene poet rudnikov. Mislim, rudarji so dobili svojega poeta. Če kdo je, potem to vsekakor Lebedjev. Sem se pa spomnila, se opravičujem prej, kar je Bujkov rekel o Brodskem, da bi še o vremenu znal napisati nekaj najbolj čudovitega, nekaj čudovito poemo. Nedvomno. No, tudi Brodskega bi se pravzaprav v Sloveniji še morali lotiti. O, pa še kako. Toliko stvari. Pa še kako. Dobro, torej, Dežela pozabe naslov, ne? Tematika raziskovanja zamolčane preteklosti, tudi v slovenščino imamo prevedeno celo vrsto romanov z tega področja, seveda, ampak kar je zanimivo, ne, pri Lebedjevu je to, da on v bistvu ne govori zdaj, ne govori o žrtvah, ne govori o tem, kaj se je njim v tistem realnem času dogajalo, v teh gulagih in tako dalje, ampak govori o tem prenosu spomina na potomce. Kaj tak, kaj jaz pravzaprav še nisem brala. To je ta pravzaprav, čemur bi rekla Hannah Arendt, banalnost zla.
On govori o ljudeh, ki so bili kriminalci, ampak v resnici niso počeli nič kaj takega, kar bi bilo nenavadno. Ne? Mislim, kako se to zdaj kruto in grozljivo sliši, kar govorim. Ampak tukaj govorimo o milijonih in milijonih taboriščnikov, ki so pravzaprav postali nacija tedanji Sovjetski zvezi. Strašljivo, kar se je dogajalo. In ravno s tem, in tudi ta genialen postopek potujitve pri njem, da govori z otroškimi očmi in potem, zdaj da ne bom preveč kvarila, ampak potem, ko tega dečka vplete v zgodbo s pretresljivo usodo, ravno to je tisto, kar se še toliko bolj tisne in pusti tak pečat, da je mogoče celo bolj nevarno za nekoga, ki je na oblasti, kot če bi on zelo na glas kričal. Ta roman je pravzaprav, jaz ga dojemam kot en šepet. Torej, to ni nihče, recimo, ki bi se zdaj lotil branja tega romana, ne pričakuje, da bo to neka kritika ruskega sistema na prvo žogo. Prav nasprotno, je zelo velika, močna kritika, ampak gre bistveno globlje kot samo do, ne vem, neke vladavine nekega avtokrata in diktatorskega oblastnika. On gre do bolečine globoko. In jaz mislim, da je to tudi razlog, da v tujini o njem govorijo veliko več. Ker zdaj, če smo pri kritikih, se pri založbi Litere, zdaj v prevodu Lijane Deja, ki šel pa roman Tekst Dmitrija Gluhovskega, ki je pa tudi oster kritik režima, ampak on to seveda na čisto drugačen način izraža kot Lebedjev. Lebedjev pa to na tako čudovit, poetičen način, da to najbolj boli. Se ga da brati samo kot roman in ne kot ostro družbeno kritiko? Seveda. Saj to je pa veličina, to je pa pri vseh velikih delih. Jaz celo bi rekla, da je to roman poema. Jaz sem imela eno veliko prevajalsko krizo tam pri predzadnjem delu, ker spremeni slog. In jaz sem zgubila stik s tekstom, ni mi bilo jasno, kaj se dogaja. In če jaz sploh še vem, kaj počnem, in potem sem prespala dve noči, kolikor sem pač spala, in ugotovim, da spremenil je svojo govorico. Kako se potem prevajalec izmota iz take situacije, kakšni se znajde? Ne bom zdaj o znamkah vina, ampak včasih je tudi to prisotno. vse je prav v trenutku, ko je prevajalska stiska, razumem vas. Glejte, ta poetičnost in slikovitost njegovega jezika, o katerem zdaj govorimo, en citat sem si pripravila, seveda, nisem ga samo jaz odkrila, ker je res tako fantastičen, ne, seveda, ti topli piroški, ne. Kadi se, kadi hladno pivo, da bo bolj živo, ribe, sveže, naravnost iz mreže, slastne maline, zbudijo skomine. A se spomnite, kako je to v ruščini? Zelo drugače. Zelo drugače. Torej, jaz sem tukaj zelo na novo Izumljati, ker treba je razumeti, on je moral izumiti to govorico v ruščini, jaz sem jo pa morala za slovenski prostor, ker je nemogoče na tak način tako genialno to samo prevesti, to je treba prepesniti. In v tem primeru so rime čisto moja izmišljotina, on je imel tam neke zadrežne veznike, pa ponavljal, piraš ki, jaz pa nisem vedela, kako bi zdaj to, da bi približala slovenskemu bralcu, ker vedela sem pa, kaj želi s tem doseči. Neko tako lajnasto govorico in mi ponavadi rimamo, ne, v tem primeru. Smo taki rimarčki. No? Mislim, tudi tale rima, ne, je fantastična, kako vam je to uspelo. Dobro, še en termin se pogosto pojavlja, ki ga morda Slovenci slabše razumemo, to malo dačevstvo. Kaj je to? No, to je pa tudi moj izum, no, ta malo dečanstvo. Jaz bi rekla, da so to ljudje, ki so se poistovetili s svojim življenjem na dačah in jim to pomeni nek statusni simbol. Jaz si to predstavljam kot neke slovenske malomeščane, ki se dobijo na neki čajanki in opravljajo, recimo. Ne. Tako je bilo tudi pri njih, saj on se tudi ponorčuje, zato sem si dovolila to izmišljijo jezikovno, ker se mi je zdelo, da ustreza temu, kar želi povedati. In tam se zbirajo na teh dačah in so si bolj ali manj precej podobni, z izjemo seveda tega dedka Mraka, ki je slep sosed, vsevedni slep sosed, se zdi hkrati pa zelo skrivnosten,
In na tak način potem tudi začne raziskovati. Zanimivo, kako ga deček razkrinka. Ne? Uh-huh. To kmalo na začetku romana to tako lepo pisatelj uvede. Ne? Torej, uh-huh. samo deček, ki ima ves čas opazovanja, mi seveda dar opazovanja, lahko uh-huh. razkrinka dedka mraka. Dedek mrak v originalu ni dedek mrak, kaj ne? Ne, je второй дед. Ja. To je drugi ded, uh-huh. drugi dedek. Zdaj pa meni to spet v slovenščini ni delovalo, ker seveda второй дед ni tukaj, tukaj pri nas kot drugi dedek, ampak nadomestni ded. Zdaj ta nadomestni ded pa spet deluje ne preveč literarno. In jaz sem pa zdaj iskala tu nekaj, kar bi vzbujalo neko že znano podobo in sem se spomnila na dedka Mraza, ki je pa spet povezan nekak s sovjetskimi pri nas socialističnimi časi, no? In se mi je zdela zanimiva besedna igra. Hkrati je pa Mrak seveda tudi lahko priimek. Ja, in seveda ta njegova slepota. Ne, in seveda ta slepota. Vseobsegajoča. Kako ste vi pravzaprav v romanu doživeli te pisateljeve premike, torej iz zahodne v to vzhodno Rusijo, te medcelinske razlike, ki jih je delal? Pravzaprav sem si pripravila citat, bi bilo fino, če ga tudi najdem. Ne. On zelo kmalo na začetku pač pove, ne, na nebu nad gorami pa, z dveh velikih ravnin trčita nevihtni fronti. In potem zanimivo nadaljuje. Prav tam, kjer slabi življenjska moč Evrope, kjer na eni strani uspevata samo jagelj in lišaj, kjer z druge strani grozi premoč s travo in drevjem poraslega azijskega sveta, prav tam sem prvič občutil svoje evropske korenine. Kako si vi razlagate ta citat? Mislim, toliko je spet plasti v tem. Ja. Sodobne Rusije, pravzaprav. Toliko sodobne Rusije. Za čisto na prvo žogo bi rekla, da ponavadi vzljubimo domovino takrat, ko jo pogrešamo. In takrat se tudi zavemo, da nas na domovino še najbolj jezik veže. To je čisto realno. Ne vem, enkrat se spomnim, da je ena kolegica pred leti govorila, ki je študirala, ne vem, poljščino, da bi pa ona svojega otroka učila poljsko. Pa ona nima nobenih poljskih korenin, samo študentka. In se jaz vprašam, kako se pa ti nimaš nobene čustvene vezi s tem jezikom, to ne bo pristno. Pristno je lahko samo takrat, ko ti ta jezik zares občutiš, ko je tvoj, ko je del tebe. In jaz mislim, da je to želel povedati spet ta jezikovna vez, ta zavezanost besedi je spet tukaj, prej kot kakršnakoli nacionalna. Mislim, da se on s tem sploh ne ukvarja, na vse zadnje tudi ne živi v Rusiji že nekaj časa, živi v Berlinu. Ne. Pravite, človek potrebuje tisto emocionalno kompetento, da se nečesa res tako zares strastjo loti. Kaj pa je ta komponenta pri vas, da ste se odločili za slovanske jezike, mislim, predvsem ruščina, pa ne samo ruščina? Dostojevski. Bratje Karamazovi. To je bila prva stvar in potem še marsikaj drugega. Ampak brez Dostojevskega se najbrž ne bi za ruščino odločila v tistem času. Je bilo to vendarle odločilno in čeprav je ruska duša do neke mere konstrukt, se mi vendarle zdi, da če je kaj ruska duša, potem je posebljenje tega je vsekakor Dostojevski, tako kot jo jaz razumem. In preprosto bilo mi je preveč blizu, da bi zmogla se posloviti od tega. In sem vedela, da moram tudi ta jezik potem osvojiti. Ampak kako je bilo to pri vas, to z Dostojevskim? Torej, nekje, predvidoma nekje v srednji šoli ste naleteli? Ne, sedmi razred osnovne šole. Zanimivo. Kaj lahko mlado dekle ali pa mlad fant pri 13-ih dobi od bratov Karamazov? Ne vem, vse. Uh-huh. Vse. Zame in odnosi med ljudmi in dialogi in spoznavanje nekega novega sveta pravoslavja, ki me je tudi takrat pritegnilo. Potem meni je zanimiva ena stvar, ki je kasnejša, no? Da moj bratranec, ki je dobil ime po Aljoši iz romana, se je pomenišil. Je pravoslavni menih dan danes. Moja mama je brala ta roman, ko je bila noseča z menoj. Se pravi, so stvari povezane v življenju, očitno. Ne, da nekaj... no, zdaj, ampak zdaj živimo pa v takem svetu, ne, ko vidimo, ko celo tak literarni mojster, kot je Dostojevski, lahko doživi hude stvari. Ne. Zdaj smo lahko spremljali, kaj se dogajalo v Italiji. Torej, umik
zaradi seveda torej grozljivega ruskega posredovanja v Ukrajini, ne, da se lahko zgodi, seveda, da je zdaj žrtev pravzaprav Dostojevski sam, seminar v Firencah, umaknjen, govorilo se je o umiku kipa Fjodora Dostojevskega v Firencah. Kako pa vi to doživljate kot nekdo, ki ima rad ruski jezik, ki je pravzaprav življenje posvetil ruskemu jeziku? Mislim, ne moremo se zverinskosti upirati tako, da postajamo zveri. Ohranjati moramo tisto, kar je najlepše, kar je najbolj veličastno. In to vsekakor je umetnost. Pa pustimo kulturo, ker kultura lahko ima tudi svoje zelo temne madeže, ampak umetnost, ki ne nagovarja k ničemur slabemu, ki je široka, ki širi diapazone, ki širi horizont, če bomo to izganjali, potem jaz ne vem, kakšna je naša prihodnost. Glejte, v tej vaši prevajalski poti ste se lotevali zanimivih stvari, bova izpostavili dve. Morda Izaka Bablja ste že prej omenili, ne? Tudi očitno ste zelo emocionalno doživljali ta prevod. Torej, pripovedi iz Odese, iz danes oblegane Odese, se človek ne bi verjel. Ne? Kako ste prišli pravzaprav do Izaka Bablja? Ja, prvič seveda že v času študija, sicer takrat nismo obravnavali nikoli teh adijskih razkazov, mi smo Rdeča konjenica. Tam smo neke zgodbe imeli tudi kot obvezno študijsko gradivo in že tam sem videla, da on je pa tako na svoj način tudi en Marsovček. No? Čist na poseben način, z eno posebno občutljivostjo, z enim posebnim darom opazovanja tudi pristopa k zgodbam tako velikih kot majhnih ljudi, pretežno majhnih. No. Se ga da primerjati s Singerjem, z Izakom Baševicem Singerjem? Ja, bi se... Bi torej, sem... polski štetli, seveda pa Babel. Ja, tukaj. Babel je verjetno bolj duhovit, ne? Čeprav tudi Singer ja, ima. Tudi ima, ampak ja, Babel vseeno, morate razumeti, da jaz ga vendarle kot prevajalka zelo čustveno dojemam in je za mene čist na nekem posebnem piedestalu. Ja, in tudi ohranja mogoče to tradicijo gogoljevskega humorja. Ne? To je zanimivo. Tega recimo ni pri, pri Lebedjevu. On gre bolj po tej poti Šalamova, Varlama Šalamova, ker tudi Solženicin zna ohranjati to žlahtno tradicijo, tudi ko govori o najbolj pretresljivih stvareh. Medtem, ko Varlam Šalamov je, ne bi rekla, da je Lebedjev obupal nad človeštvom, tako kot Šalamov, ampak je prisotna ta neka pesniška, poetična britkost bolj pri njem. No. Tudi kot, kot način samopomoči skoraj ne, v tem ja. Ne, vprašanje. Ivan Čolović, to je tudi zanimiva zgodba, ja. To je velik človek nekdanjega jugoslovanskega prostora, ne, kaj bi mi vsi brez zbirke 20. vek. Ja. To je bilo esejistično delo, to, kar ste vi zdaj prevajali, ne? Pravzaprav literarna, ne vem, antropološka teorija in kako. Je zelo velika razlika, torej nedvomno je, ne? Ampak recimo prav v delu prevajalca, ko ti prevajaš neko umetniško delo, kot je bil zdaj Lebedjev ali pa Babel, potem pa delaš pravzaprav strokoven tekst, ne? Mislim, razumem, tu potrebujete več navdiha verjetno. Povejte mi vi, kako to gleda. Je, zdaj vsi ti trije omenjeni imajo eno skupno točko lucidnost, izredna lucidnost. In potem jaz kot prevajalka moram priznati, ne, vse mi je rahlo nerodno pri mojih letih in kilometrini in nimam nekih prevajalskih orodij. Jaz še vedno uporabljam slovarje, pa potem si spletom pomagam, pa z drugo strokovno literaturo. Slovarje uporabljam te fizične. Torej tudi, imate... tudi fizične. tudi fizične. Ne gre drugače. Jaz sem le staromodna, zelo. Ampak sicer na tak način pristopam torej na staromoden način, pa vendarle poskušam posod prevajati rahlo, leposlovno. Jaz izrazito ne marem publicističnega izražanja. Lahko je tudi seveda, imamo tudi pri nas fantastično literarno novinarstvo in je včasih lepša od marsikatere beletristike, ampak poskušam vnesti tudi nekaj tega jezikovnega soka
To je pa vaša pesniška duša. Ne? To je pa pesniška duša, ampak k sreči je Čolović je naravno duhovit in briljanten. Ne? Pri njem si ni treba mogoče stilistično, kje, ampak ne bomo zdaj o tem. Ampak sicer vsebinsko je pa briljanten in so briljantni vsi ti trije. No. Ja, si to sami izbirate ali kako to pride? Urednik pride do vas in vam predlaga? Kako torej zdaj Lebedjev je bilo naročilo oziroma prošnja, če sem pripravljena. Babil je bil izbor, Čolović pa tudi, mislim, da je dr. Božidar Jezernik me je takrat zaprosil, če bi bila pripravljena in jaz sem kljub temu, da sem bila ravno med doktoratom, nisem mogla reči, ne, ker prevajanje pa nekaj, kar je res rada počine. No, tudi jaz sem imela takrat priložnost z njim narediti intervju. Ja, se spomnim, zelo dober intervju. To je bilo tudi doživetje. Dobro, ampak ko se lotevate tako zelo različnih projektov, ne, recimo Lebedje, zdaj, sprašujem se, kako se tega lotite. Vi potem naštudirate, ne vem, zgodovino, ne vem, geografijo, ne vem, literaturo tistega območja. Kdaj se počutite dovolj varni, da rečete, zdaj pa res poznam ta, recimo, ta svet Lebedjeva, da se lahko že drznem prevajati, recimo, njegovo literaturo? Ja, jaz sem tukaj, nisem tako zelo metodična in sistematična, to meni ni lastno. Jaz mislim, da takrat, ko prodrem njegov jezik. In takrat, ko prodrem njegov jezik, prodrem njegovo bistvo in potem pa začnem še vse naokrog raziskovati. Ampak dokler ne najdem stika z jezikom, je za me vsak študij izgubljen. Jasno, da me zanima, jasno, da prebiram stvari povezane z zgodovino, pogledam si marsikaj v njem. Ampak dokler ne najdem jaz tega prvoosebnega stika Kako z njim... Kako se to zgodi? Ne vem, to je pa magija. To je pa magija. To pa je magija. Kaj to pomeni? Berete in naenkrat začutite tisti. Naenkrat, tako kot to, ko sem vam prej rekla, da nisem vedela, kaj se z menoj dogaja, kriza. In potem sem ugotovila post festum, da je avtor slog spremenil na pravi poti si špelec, v redu. Nič ni narobe, štima. Ampak zgodi se preprosto. Ker prevajalec jaz trdim, da je najtesnejši avtorjev sopotnik, ki mora res prodreti njegovo bistvo. In na nek način ni njegova senca, ampak včasih tudi celo sonce, če je treba. Lepo ste to rekli. Zdaj niste imeli prilike, da bi tudi spoznali Sergeja Lebedjeva, ker pač ni prišel v Ljubljano. Ne? Verjetno je pa to tudi zanimiva izkušnja potem za poustvarjalca, da v bistvu ne spozna sreča človeka, s katerim je živel ne, mesece. Ja, sicer pri takih genialnih avtorjih moraš biti že kar ustvarjalec, tudi pri prevodu. Ja, zelo sem bila razočarana in žalostna, da se nisva mogla srečati. Sem vesela, da je bil vsaj preko videokonference prisoten. Ampak sem hkrati ponosna, da sem pa prevajala avtorja, ki je res ne samo velik avtor, ampak tudi velik človek. No. Ponosna, da lahko danes s ponosom rečem, da mi ni nerodno, da Bog ne daj, da bi prevajala nekega pro-Putinovca, ker bi se lahko tukaj mišja luknja skrila. Pa lahko se tudi zgodi, ne? Tudi, ne? Tudi bi se lahko zgodila. Tako... mislim, dobro, se je kuhala, ampak ni bilo tako zelo pričakovano, ne? Jaz šok, sem iskreno ne? Že takrat, ko so začeli s tem zavzetjem Krima, nisem nič lepega pričakovala, no? Ker smo razumeli sporočilo in sem bila tudi razočarana nad številnimi komentarji, češ da to je pa nekaj samo po sebi umevnega, da Krim pa je ja proruski, je v redu, potem pa začnimo si kar zavzemati, potem pa je tako vse eno, a imamo mednarodno pravo ali obstaja državni ustroj, potem pa vse skupaj. Sploh v Sloveniji je bolje, da ne bi na ta način razmišljali, ne? Ker sicer ne bi kaj dosti ostalo. Ne? Ja, no, recimo. Ja, kot že vidimo. Ne? Sara Špelec, kaj pa zdaj? Ne? Torej, ne vem, je bilo že kako naročilo urednika, se sami ozirate po neki smeri, po neki literaturi, ali je zdaj spet pesništvo prišlo na vrsto, verjetno po tako intenzivnem delu. Ne? Človek nekaj tudi dobi in potem... Ja, bi dal iz sebe ali kako je zdaj? Ja, najprej je bila kar huda kriza, resnično. Kaj to pomeni? Iztrošenost, čista iztrošenost. Se pravim, da tista moja prejšnja izjava ni bila patetična, jaz sem bila že res na meji zmogljivosti, ker prevajalci smo pač tako, oziroma da rečem, svobodni ustvarjalci, da gremo iz projekta v projekt in jaz sem začela to že prevajati zelo utrujena.
Mislim, ta finiš čisti sem delala utrujena. Tako da zdaj pa ne vem, edino kar nimam še nobenega prevoda naprej načrtovanega, vem pa, da bom kot pomočnica, kot jezikovni inkvizitor Miklavž Komelj bo izdal pri založbi Litera naslednje leto in me je prosil, če mu pomagam pri prevodih. Zdaj pa se ne more ta trenutek spomniti imena avtorja, pa katastrofa Majakovski. Cel čas mi je šel Mandelštam po glavi, pa Majakovski, no. Tako da se veselim tega in tudi seveda kakšnega novega prevoda. Imam precej jeseni, recimo, že prevedenega, ampak to je poezija, se pa danes vemo, kako pri nas izdaja. Je ta vaša poezija? Ali bo Če dobil tudi in? Ne? Če je dobil že zaljubljenko. Zaljubljenka sem še vedno. Če bo pa to izražala tudi tretja knjiga, ne vem. Ta trenutek sem predvsem zelo žalostna zaradi vsega, kar se dogaja. No. Ampak poskušam vseeno ostajati zaljubljeno življenje, no, in v upanju, da se bo te grozote čim prej končale. Odlična misel tudi za konec tega pogovora. Hvala lepa za vašo dobro voljo in seveda predvsem za odličen prevod, ob katerem smo res lahko samo uživali. Hvala Hvala, lepa. najlepša hvala tudi vam. Beletrina v živo.